24. lekcija. Ne zaznavam, kar je zame najbolje. Niti v eni situaciji ne veš, kakšen izid bi te usrečil. Zato nimaš vodnika za ustrezno delovanje, pa tudi ne načina, na katerega bi lahko presodil rezultat. Kaj storiš, določi tvoja zaznava situacije, ta pa je napačna. Tako je neizogibno, da ne deluješ v prid tega, kar je zate najbolje. To pa je v vsaki situaciji, ki jo zaznaš pravilno, tvoj edini cilj. Če je ne, tudi ne prepoznavaš, kaj je zate najbolje. Če bi uvidel, da tega, kaj je zate najbolje, sploh ne zaznavaš, bi te bilo mogoče o tem poučiti. Dokler pa si prepričan, da to veš, se tega ne moreš naučiti. Današnja ideja je še en korak k odprtju tvojega uma, tako da se učenje sploh lahko začne. Današnje vaje zahtevajo precej več resnicoljubnosti, kot si je vajen. Peščica stvari, ki jih boš odkrito in skrbno obravnaval v vsakem od petih vadbenih obdobij, ki so danes potrebna, bo bolj koristna, kot pa večje število stvari, ki bi bile površno obravnavane. Vsako preiskovanje uma naj traja 2 minute. Vadbena obdobja začni s ponovitvijo današnje ideje, temu pa naj sledi preiskovanje uma z zaprtimi očmi, osredotočeno na vse nerazrešene situacije, s katerimi se trenutno ukvarjaš. Še posebej se osredotoči na odkrivanje zaželjenega izida. Hitro boš spoznal, da imaš v umu kot del zaželjenega izida mnogo ciljev na različnih ravneh, ki si pogosto tudi nasprotujejo. Ko vadiš današnjo idejo, najprej vsako situacijo, v kateri se znajdeš, poimenuj, potem pa skrbno naštej kar največ ciljev, za katere bi rad, da se v zvezi z njo izpolnijo. Oblika vsake vadbe naj bo približno taka. V situaciji v zvezi z stavite, bi rada, da se zgodi, stavite in da se zgodi, stavite. V situaciji v zvezi z bi rad, da se zgodi in da se zgodi. In tako dalje. Bodi pošten in poskusi zajeti vse različne izide, ki ti pridejo na misel, celo če za na katere od njih nisi niti videl. Za katere od njih ni videti, da so neposredno povezani s situacijo, in celo tiste, za katere sploh ni videti, da bi imeli karkoli skupnega z njo. Če vadiš pravilno, hitro spoznaš, da od situacije zahtevaš marsikaj, kar nima nobene zveze z njo. Uvidel boš tudi, da si mnogi tvoji cilji nasprotujejo, da v umu nimaš domišljenega poenotenega izida in da moraš tako v zvezi z nekaterimi svojimi cilji doživeti razočaranje, ne glede na to, kako se situacija obrne. Ko imaš seznam s kar se da velikim številom pričakovanih ciljev, si ob vsaki nerazrešeni situaciji, ki ti pride na misel, povej: ne zaznavam, kaj je v tej situaciji zame najbolje. In preidi na naslednjo. Torej, naša 24. lekcija. Ne zaznavam, kaj je zame najbolje.
24. lekcija. Ne zaznavam, kaj je za me najbolje.